četrte kot šeste. Lepo pozdravljeni danes na delovno soboto. Sreče nimamo pouka, ampak se bomo malo pogovarjali o problematiki, ki nam je vsem zelo znala, tako odraslim kot tudi vam mlajšim. To pa se nam tudi danes to malo dotaknilo. Zato smo tudi povabili gospod Ireno iz podjetja Snaga. Zdaj nam bo nekaj povedala, imela pa predavanje. In kar koli jo lahko tudi vprašate, se nam bo sama povedala, bojte čim bolj aktivni. No? Četrti razredi pa tako še potem greste aktivno delati. Ne? Zdaj mislim, da lahko tudi nekaj od tega se odnesli. Okay, hvala. Torej, dobro jutro vsem. Ja. Zdaj, ker vas je danes tukaj gosti, moramo biti seveda tiho, da bomo slišali, torej bomo se danes pogovarjali. Jaz vas vabim, da vaš čas, ko bom jaz tudi kaj razlagala, lahko pridvigujete, kaj vprašate. Če vam bo v kakšni zadevi se kaj utrnilo, da ne bi potem na koncu pozabili. Ne? V redu? Jaz želim, da bomo imeli čim bolj aktivno to eno uro, kaj se bomo zdaj družili. In da boste vi čim več od tega odnesli. Čim več nekih zanimivosti, jaz verjamem, da vi vsi že ločujete odpadke, da ste odgovorni do njih, ampak zagotovo boste danes tudi kaj slišali, kar morda še niste vedeli do danes, oziroma se bomo danes skupaj še česa spomnili, ko smo že mogoče malo pozabili, ne? Torej, prihajam iz podjetja Snaga, sem Irena. Snaga, vemo, je ravnopisa, ki skrbi v našem mestu za to, da so odpadki vsak tedno zapeljani izpred naših blokov, hiš, torej skrbimo tudi za čistočo mesta, ne? Torej čistimo tudi mesto za stroji, ročno in podobno, skratka skrbimo za to, da je naše mesto čisto. Dobro. Se pravi, pri odpadkih smo, ne? In zelo pomembno dejstvo je, da je vsak izmed nas proizvaja odpadke vsaki dan. Je res? Mi jih delamo, ne? In mi smo tudi, vsak izmed nas je tudi odgovoren, da s temi odpadki, ki jih povzroči, odgovorno ravna. Ker vi jih imate prvi tisti v roki in zdaj treba narediti pravi korak, tako kot je predvideno za ravnanje, za področje ravnanja z odpadki. Ne? Se pravi, vsak izmed nas. Ni zdaj Snaga tista, ki za to skrbi in mene, kaj me briga, ampak tiste prve korake moramo izpeljati mi. Ne? Se pravi, vsak posameznik je odgovoren do tega področja. Tu so pa zdaj trije koraki, trije najpomembnejši načini, ukrepi ravnanja z odpadki. To so, da skušamo preprečiti, da bi sploh nastali. Se pravi, da se trudimo, da bo odpadkov čim manj. In to je na nas. Mi lahko na to vplivamo. Drugi korak, drugi ukrep je ponovna uporaba odpadkov. Se pravi, nekaj, kar se je pojavilo kot nek odpadek, skušajmo še nekako drugače uporabiti. Ne zavržimo takoj, skušajmo še uporabiti. Vsakega se sicer ne da ponovno uporabiti, ampak veliko jih je, ki se dajo. Zelo spretno ste to v vrtcih, tudi tukaj v nižjih razredih, uporabljali različne odpadne materiale, da ste delali nekaj novega. Ne? In tretji ukrep je ločevanje. Se pravi, ko ne moremo nečesa preprečiti, da sploh nastane, skušajmo ponovno uporabiti in če ne gre tudi ponovno uporabiti, potem je treba odpadek, torej dati do pravi zabojnik, do pravo posodo za zbiranje odpadkov. Ja? Zdaj si bomo pa, mi se bomo danes glavnem o teh treh ukrepih, ki so najpomembnejši, tudi pogovarjali. In bomo šli prvo najprej na ta prvi ukrep, da preprečimo. Kako pa mislite, da lahko mi preprečimo? Da bi zdaj neki odpadki nastali, oziroma da jih nastane čim manj. Kaj bi bilo takšnega? Izvoli. Recimo, če jemo solato, pa da čim manj tiste presti nam nastane, tiste, kar je umazano, da očistimo. Ja, bravo, tudi to, ne? Da smo tu previdni, ne vršemo kar tak nekega lista, ne? Cele solate. Ok, pa kaj še? Izvoli. Kako?
Bravo, bravo. In tudi te plastične vrečke, ne, da bodo odpadele. Ne? Ker šta si jemo v trgovino, kupimo en kup sadja, pa gremo, da imamo en kup vrečk v mizi. Ne? Se pravi, imamo svojo embalažo, svojo neko. Zdaj so tudi moderne te vrečke iz zavesici naredijo, to lahko peremo večkrat, ne? Bravo. Še kakšna ideja? Izvoli. Kupimo izdelke za večkratno uporabo. Bravo, kupimo izdelke za večkratno uporabo in bo tudi tako odpadkov manj. No, zdaj smo jih tu že kar nekaj narezali, bravo za razmišljanje. Pa grejmo mi pogledat in tukaj pri tem preprečevanju je ravno trgovina vznikala. Zato, kaj smo zdaj že tudi par idej povedali, ne? Se pravi, že v trgovini, ko kupujemo stvari, moramo nakupovati pametno, z glavo. Ne? Nekaj tak, brezbrižno nekaj kupujemo, akcije so, kar kupujemo, potem pa imamo mogoče celo kakšnih jogurtov, nečesa preveč in čez čas celo zavržemo, ne? Ker pač rok poteče. Se pravi, tu pri preprečevanju je zelo pomembno, že na samem začetku, kakšne so te naše nakupne odločitve, kako nakupujemo. Ali nakupujemo modro, ali malo nespametno, ne? Prav tako velja podobno pri pripravi obrokov. Se pravi, ko pripravljamo kosilo, večerjo, tudi tukaj je treba pripravljati modro. Torej, ne nespametno, preveč kuhati, pa potem zavržemo, ne? Se pravi, tudi tu moramo o tem razmišljati. Pa si pogledamo. Tudi to je povezano s trgovino, nakupovalni listek. Kakšno vlogo pa ima za nakupovalni listek? Da bomo imeli manj odpadkov, recimo. Izvolite. Da, recimo, da ko greš v trgovino, veš, kaj moraš kupiti, pa česa kaj. Tako. Se pravi, ker včasih gremo brez listka, gremo po neke stvari, ki jih rabimo in potem vidimo en kup stvari v akciji, celo pozabimo na tisto, kar rabimo, ne? Se pravi, z listkom, ki nas vodi po trgovini, bomo res kupili to, kaj rabimo in nič druga. In veliko ljudi ima zdaj že lepo listke v trgovini ali telefone, ker so takšne aplikacije, kjer lahko to noter pišemo, ne? Se pravi, nakupovalni listek ima tudi veliko vlogo pri tem. Imam svojo vrečko, oziroma svojo torbo. Kako se pa tukaj izognemo? Na kakšen način je zdaj manj odpadkov? Izvoli. Na pač Bravo, ki jo lahko operemo, da rekupujemo pri vsakem nakupu nove plastične vrečke, ne? Ja, izvoli. Da tisti vreč kot sadja, recimo, ne kupujemo preveč, ker se tiste strgajo, potem pa jih je... Veliko v? Tako, tako. Letos od 1. januarja je celo, to pa je za zakonodajo, s predpisi, je država predpisala, da trgovci v trgovinah ne smejo več dajati brezplačno teh vrečk. To smo dobili zlasti, če smo kupili kakšne čevlje, kakšne hlače, so nam dali dobro vrečko, za katero nismo nič plačali. Ne? Zdaj takšnih vreček ne smejo dajati več brezplačno, ravno v izogib, ker se potem tudi mi ne bomo verjetno odločili. Aha, zdaj ne bomo plačati, hvala, ne rabim vrečke. Ne? Zato je treba v trgovino iti z torbo z tekstila, ki jo lahko večkrat peremo, s cekerjem. Zdaj so tudi take male vrečke, ki se tako zložijo, ne? Takšne nošničke, imamo to zmeraj v torbici. Zdaj, če imamo trgovino, imamo to zmeraj pri sebi. Na hrbtnik, kakom koli, ne? Se pravi, ko gremo v trgovino, razmišljamo o tem, a imamo kakšno vrečko v torbi, kakšno ceker, torbo, ne? Da ne bomo kupovali po nepotrebnem vreč in zato zapravljali še denar. To smo že prej rekli, smo omenili, se pravi, kuhamo toliko, kot računamo, da bomo pojedli. Če smo trije, kuhajmo za tri, ne za pet ljudi, ne? Razen seveda, če kuhamo za drugi dan nekaj, ne? In tudi na krožnik si damo toliko, ko bomo pojedli. Zato ne pava potem iz krožnika v koše za smeti. Namreč veliko najdemo mi tudi takšne hrane v naših zabojnikih. Ne?
tu naslikana? Hladilnik. Kaj pa ima zdaj hladilnik s tem, da bomo imeli manj odpadkov? Kaj mislite? Izvoli. Da imamo preveč hrane v hladilniku. Ja, in zakaj imamo preveč? Zato, ker mogoče nas je dosti. Ja, ampak zakaj zdaj tukaj s hladilnikom? Izvoli. Ja, neka akcija jogurtov, wow, se ful splača, ne? Bomo kar kupili, ne vem koliko jogurtov. In nikoli ne pojemo. Pol gremo še celo, če vsaki tem trgovino ne kupimo še kakšen nov jogurt, ker smo onega tam nekje od zadnji po zadnji hladilniku, ne? Se pravi, treba je zmeraj spremljati, kaj imamo v hladilniku, da ni kaj skrito v kakšnem predalu, nekje od zadaj, in tudi, če kupimo nove jogurte, damo še vse stare naprej, pa damo nove nazaj. Ker ti to smo stvari v hladilniku so v glavnem takšne, ki imajo nek krajši rok uporabe, ne? In se hitro pokvarijo, zato je treba biti delikaten. Tudi salame, namreč mi v teh naših kantah najdemo veliko. Jogurtov še za prvi dinerov v teku, pa salame, pa sir in podobno, ne? Ravno iz teh razlogov, ker enostavno pozabimo na nekaj, kupimo že nekaj novega in čisto nekje okliči, ne? Se pravi, moramo vedeti, kaj imamo v hladilniku, mora biti res. Ja? Izvoli. Kaj je tudi za to, kaj imaš, na primer, meso, ja. Če bi ne pokvali, če bi bilo vzima, da je škvali. Ja, tako imamo. Zato imamo v hladilniku stvari, ki se jih pokvarijo, ki so odvisne malo temperature, ne? Tako. Tudi v shrambah moramo vedeti, kaj imamo, ampak načeloma v shrambah so nekaj stvari, ki imajo daljši rok uporabe, ne, pa se nam to, se pravi, ne zgodi tako hitro kot pri hladilniku. In čas imajo tudi par dni rok uporabe izdelki, ne? Ja? Pa, kaj? Tudi ena zelo stvar pri hladilniku je, da recimo, če kupiš 3 litre mleka, pač kaj to ljudi, ja. Daš 2 litre odzadaj, en pa povrata in potem tistega iz vrata, ko popiješ potem in drugega. Ja, ja. To pa imamo mi red takšno, ne? Ok. V redu, se pravi tudi hladilnik ima pri tem vlogo, ne? Tukaj pa vidimo papir, da bomo čim manj papirja za vrti po nepotrebne, ga bomo maksimalno izkoristili. Se pravi, če nekaj tiskamo, bomo tiskali oboje stransko, razen če nekaj zahteva, da se nekaj stransko, ne? Potem bomo papire maksimalno porabili, bomo ohadili še kaj na papire, tam tisti, ko bi bili sicer za koš, ne? Se pravi, če se nekaj zmotimo na tisto papirja, ne bomo to tako zdaj zavrli. Bomo drugo stran porabili še za kaj druga. Skratka, skušamo biti tudi tukaj, gospodarni, ne? Da izkoristimo papir do konca. Ja? Ok. Se pravi, tu je bilo zdaj s strani tega, kako se treči, kako zmanjšati količino odpadkov, da bo doma v našem okolju čim manj odpadkov. Smo si zdaj pogledali kar nekaj ukrepov, kateri ste že kar nekaj tudi vedeli sami, ne? Zdaj pa smo na drugem ukrepu. Ko torej skušamo odpadke še uporabiti za nekaj druga? Ja? Tu vidimo en primer, ne? Ko je iz plastenk naljena takšna torbica, naljena za šminke, za skonke, pa za koli. Tukaj je denarnica iz... Celotepa. Ne. Vidite, kaj je to? Ja, pa. Ko imamo odpleko ali pa ledeni čaj, ali sok, ne? Iz tega tetrapaka je v par porabi se način, če dobite takšna eko denarnica, ne? Si zvoli? Jaz pa mali očitev za resni dom naredi nekaj iz odpadkov. Bravo, bravo, super. Nič te ne stane, pa še tako izbirno napiš nekaj svojega, ne? Ja, tam je sicer treba previdni, da se lahko režemo, ampak v bistvu se lahko
Se pravi, iz štedilnih odpadnih materialov se dajo naredi čudovite stvari. Tu vidimo tudi, ne, to je iz konzerve, ki jo oblečemo, tudi te robove oblečemo, da več niso ostri, ne, in nam služi, da bi za pisara, za ravnica, kako koli, ne. Jaz sem se šparoče. Bravo, šparoče. Iz česa? Iz konzerve, konzerva, šparoče, poštete. Bravo. Tu so narejeni iz odpadnih škatl taki koški za očevanje odpadkov, recimo, ne. Zbiramo vene svoje balažo, potem papir in podobno, ne. Na primer, če ne vem, nekak dobiš fulje drevesa odpadnih odpadkov, si z tega fulje se zdaj če ne se uporabljamo. Seveda. Tu bomo videli tudi primer. Tu so lesene palete. In to je tako zelo fancy, ne. Imamo biti takšne garniture na terasi, na balkonu. Se pravi, iz teh odpadnih palet se naredijo takšne sopce, sedeži, ležalniki, mizice, imamo še barvne vložnice in je prav dušno, ne. Ja? Tako, in je super, ne? No, bravo. Evo, tu pa je še ena zadeva, ki sodi ponovna uporaba. Kaj je tu naslikano? Oblačila. Kaj pa vi naredite z oblačili, ki so vam premajhna, ki ste se jih zaveličali, ki jih več ne rabite? Kaj naredite s tem? No, nekdo, ki še ni bil, izvoli. Recimo, jaz, ko mi so premala, da od nekih mame, sodelavke, pa mačke. Bravo. To je ponovno uporaba. Ti več ne rabim, nekdo smo to uporabil, ne? Pa recimo še tukaj. Ok. Da še kdo kam da vražiti se slična, prijatelje? Vidva zdravo se zminjata. Ok, super. Date te zabojnike? Ja, na ulici imamo te zabojnike, ki so namenjeni oblačilom, ki nam več niso prav, ki več ne rabimo, ampak so cela. Ne, ne razstrgana. No, še kdo kaj? Jaz sem na rdeči križ. Ok. Dobro, da smo slišali že dosti idej. Ta slika tukaj, to pa je pri nas na snagi. In sicer, mi se odločimo in vsake tri mesece, recimo, postavimo takšno stojnico v podjetju našem in takrat povabimo, če ima kdo doma kaj takšnega, kaj te rabi, naj prinese in spet drugi sodelavci se to vzame. To je tako, da bi zdaj na šoli imeli, ne? Da bi prinesli nekaj, pa bi smo tudi šolici od tega nekaj vzeli. Se pravi, to mi naredimo tudi v našem podjetju in takrat se take stvari izmenjamo, verjetno pomagamo tudi s tem, ko si mogoče težje privošči, ne? Skratka, tudi to šteje kot ponovna uporaba. Tako, cunjami poznamo v mestu, ne? Tudi pridemo, tja prinesejo pač tudi tisti, ki več se ne rabijo in si bi tudi pridemo, ne? Veliko je v Mariboru že tudi trgovin, kjer sicer za to nekaj malo plačamo, evro, ko smo si evro, dva evro, ne? Se pravi, tudi takšne stvari iz druge roke, se reče, ne? Nekdo je že nosil, da bomo pa še ni malo nosil, ne? Ok. Se pravi, vse to, kar smo zdaj videli, je ponovna uporaba. In zdaj smo na tistem tretjem ukrepu, načinu ravnanja s odpadki, to je njihovo ločeno zbiranje. Smo rekli, ko ne moremo preprečiti, da bi kaj nastalo, ko ne moremo nekaj več ponovno uporabiti, oziroma pač ne želimo ponovno uporabiti, moramo pa dati v pravi zabojnik, oziroma odpadek na pravo mesto. Ločujete te odpadke? Ja. Doma? Ja. In v šoli? Ja. Da, bravo. Zdaj bomo vam spomnili, da vidimo, če je pravilno ločujemo, ne? Zdaj pa mi povejte, zakaj pa ločujemo odpadke? Zakaj zdaj zbiramo papir posebej, pa steklo posebej, zakaj? Zato, ker nekatere steklo pa se lahko obnovijo, biološki grejo
grejo na posebno mesto. Se pravi, osnovni namen tega je, da te odpadke recikliramo, se reče, da naredimo iz teh odpadkov nove izdelke. Je res? In kaj zdaj, ko zbiramo papir, se ja, ta papir zbirate tako, da je to na predelavo, nove zvezke, nove knjige, nove papir. In kaj s tem prihranimo? Denar. Ne, še nekaj pomembnega, je šteta za tega papir. Dreves. Prihranimo drevesa, ki vemo, da nam dajejo kisik, da lahko dihamo. Ne? In tako je pri vsakem odpadku. Ne? Pri vsaki takšni reciklaži prihranimo nekaj, ali je energijo, ali smo rekli biti pri papirju drevesa, vodo, ne? Pa pogledajmo zdaj, katere odpadke ločujemo. Ločujemo tiste vrste odpadkov, za katere je država predpisala, da se morajo ločevati. Država pa je seveda predpisala za to, ker jih tako narekuje Evropa. Mi smo članice Evrope, ne, Evropske unije, in moramo se torej tudi držati predpisov, ki veljajo v Evropski uniji. Pa poglejmo. Prva vrsta odpadkov, ki jih ločujemo, so biološki. Doma jih zbiramo v kakšni zabojniki? Prijavi. Ali pa na kompostu, če imaš. Tako. Tisti, ki živite v hišah, imate prostor za to, lahko te odpadke sami reciklirate. Ne? Kako se imenuje recikliranje bioloških odpadkov? Ta predelava kompostiranje. Ne? Se pravi, vi sami doma iz bioloških odpadkov si delate kompost. Kam pa date pa ta kompost? Da stinam, da zrastim. Na vrt, na cvetlične gredice, sadovnjak, kakorkoli, ne? Se pravi, to je reciklaža, ko iz neke odpadnega nastane nek nov izdelek. Se pravi, drugače pa zbiramo to v rjavih zabojnikih. Tu so pa naslikali, zdaj ti biološki, kaj smo zdaj vse biološki, vsi ostanki sadja, zelenjave, tukaj vidimo, kaj je to? Ne. Se slabo vidi. Čaj ne vrečke. Čaj kuhate, ne? Pa ta vrečka bolj čaja so ni tudi med biološke. Pa jajčne vine prav tako sodijo med biološke, ne? In pa seveda vsi vrtni odpadki. Ko kosimo travo, ko obrezujemo grmovje, ko lepe posušene rožnice zunaj, ne? Kratka vrsta odpad iz vrta, iz narave, je prav tako biološki odpadek. Ok, pa gremo na drugo vrsto odpadkov. To je papir. To vsi poznate, ker ste imeli zbiralne akcije papirja, kaj takrat se nosite, ne? Se pravi od revij, zvezkov, letakov. Ne? To seveda tudi papirnate embalaže. Se pravi, to so škatlice, ki so iz mogoče malo velejšega papirja oziroma kartona. Vse to sodi v zabojnik z modrim. Ja, pa še eni pokrovi so. Rdeči. Najprej so bili samo rdeči, zdaj pa jih moramo neko časa z modrim zamirati, kaj so trenutno še obojni na mesec zoli. Ampak zmeraj piše na zabojniku, tudi kakšna vrsta odpadkov je noter, ja? Ja, to se tudi smo mi, pa mi po tem času mnogo opazimo, ko naši smetari opazijo, prvo zamenjamo, ne? Ampak dobro, ok, modri in rdeči so vedno papir. Potem imamo, tukaj se tudi vidi, da je tukaj pel poprav, ne, ki je bila postaga. Se pravi, ti zabojniki na ulici z belim pokrovom so za ja, ne, so steklo, to steklo, okna ne bi šlo noter, ne? Tu noter je steklena embalaža. Steklena? Ja. Steklena embalaža je včasih tudi ukrojenje, da se ne vrže, ampak recimo kakšna steklenica od vina, mogoče se kakšen sok se še uporabi. Ja, kaj je to? Kaj je to?
vrli, ker bo se za nekaj druga porabili. Bomo ali dali kozarce v kot, ki ga bomo skuhali, ali na prevado, ne? To je ponovno uporaba. Ampak, če pa te steklenice, tega kozarca ne rabimo, pa ga moramo zavleči, torej v zabojnike z belim pokrovom. Kaj pa vidimo? Česa pa te steklenice in kozarci nimajo? Da. A so pokrovi stekleni? Ne. Se pravi, pokrovi ne sodijo v ta zabojnik, ampak... Kateri zabojnik je pozune? Ta. Ja. Ta rumeni, to pa je vsa druga embalaža. Torej, papirna embalaža gre med papir. Steklena embalaža gre v tistega za stekleno embalažo s belim pokrovom. Vsa druga embalaža pa gre v zabojnike z rumenim pokrovom. Pa vidimo zdaj, kaj je to vse ogromno malo te embalaže. Se strinjamo? Ogromno. In vidimo tukaj. Embalaža očal pokrov. Plastenke opijačne. Pa vidimo, kaj je to? Pasta. Podzubne paste. Ko to spravimo, ostala je embalaža, gre torej med odpadno embalažo v zmence bojnik. Pa vidimo tukaj tetrapak, pa vidimo tukaj konzerve, pa vidimo tukaj pločevinke, pa vidimo tukaj od kavice, od bombonov, vrečke, ne? Od testenin, skratka, vse, kar je nečemu embalaža, ker je to nekaj noter, in mi to potem pojemo, porabimo. Vsa ta embalaža gre v zabojnike z rumenim pokrovom. Izvoli. Kaj imaš doma? Toto mleko? Ja, verjamem, da imam marsiko to mleko, ne? Ali to boče tudi malo drugačno. In ko boš to mleko stil, boš dal ta tetrapak v zabojnik z rumenim pokrovom. Izvoli. Tako, in prijemo spet na onih korak prej, ponovna uporaba, ne? Tako še uporabljamo. Te trapakih je len problem, da če počeš to ponovno uporabiti, zelo smrti, ko je zelo. Ja, zato pa je treba tako je pozirijeno, ali mleko, ali to pa ne zdi očaj, je treba to uporabiti. Ne, pri mleku je tak, da se skoraj da ne da spravi. Se da, mi smo denarni sedelali iz tih trapakov, pa smo ta tetrapak skupaj stisnili, odrezali zgore spode, da tako je vrna stav in tu smo lahko super upravili, ne? In potem iz tega nekaj izgledaš. Je pa res, da če pa ne porežemo tega, pride se kak vsake kote mleko, ne? Pa je mogoče malo težje spraviti. Pa ni rumeni za plastiko? Ne. Veliko ljudi govori, aha, to pa je preston za plastiko. Pa zdaj vidimo, da je še za marsikaj druga, pločevinka, konzerva in plastika. Je pa res, da je za plastično embalažo. Plastično embalažo, kovinsko embalažo. Iz česa še poznamo embalažo? Stiropor? Ja. Kupimo kaj tudi v stiropornih, ne? Kakšna zelenjava je v takšnih stiropornih, kakšnih odstavkov, ne? Ja, ko kupiš televizijo, različne stroje, stiropor, tak znotraš, tudi to je embalaža, ne? Prilomljivi, tako da so zaščite, ne? To je del embalaža, ne? Ok? Se pravi, ali je take stonc za plastiko? Ne, ni za plastiko. Ampak je za odpadno embalažo, ki je lahko tudi plastična ali kovinska. Se pravi, nekaj plastičnega, kar ni embalaža. Recimo, zlobna ščetka, en plastični kozarček, ki smo ga kupili v trgovini kot kozarček. Se pravi, tega ne bomo dali do ta zabojnik, če se bo polomo ali bo kakorkoli za nič. Ampak gre tista vsa ostala plastika, ki ni embalaža, kdo ve kam? V črni zabojnik. Tako. In zdaj,
zdaj smo pri tem črnem zavojniku, ki ga imamo vsi doma. Ali v klopsu, v smetarniku, ali v hišo. In je namenjen torej ostalim odpadkom. To, kar ni papir, to, kar ni steklena embalaža, to, kar ni druga embalaža, to, kar ni biološki odpadek, torej gre med ostale odpadke. In zdaj pogledajmo, kaj tukaj vse vidimo. Ne? Potrgani kovati, končala, kaj je to? Teničke, brez higijenski material. Tukaj ni više na kuhah. Ampak ta kota, pesek, ki ga čistimo, ne? Se pravi, ta pesek, ki ga čistimo, damo ponavadi kakšno malo vrečko in to potem sodi potem v črni zavojnik. Pa tukaj vidimo, pobliže, ne? Pa vidimo glavnik, ki je poglobljen, pa zobna ščetka. A kdo zobno ščetko, ko več ni ok za ljube, porabi še za kaj druga. Tiho, da poslušamo, zakaj uporabi še zobno ščetko. Ja, ko potrežem v tisti del, ko je nekaj za... Ja? Ja, in potem nekaj za lešnjo tam zgore, pa je kot metro na igrače. E, super. Še zakaj? Tu moja mama ščetke uporablja za take male prostore za čiščenje. Ja, tak skupalnica, ne, pa tuš kabina, je to super, ne? Začel je čistiti. Začel je čistiti. Super. Se pravi, vidimo, kako ima zobna ščetka še kar nekaj ponovne uporabe, ne? Ok, potem tukaj vidimo še te rokavice, podelamo z njimi, čistimo, ne? Pa vidimo tukaj razmita skodelica, pa čopič, pa recimo kolonne, obrečalnik, ne? Vidimo tukaj tudi nekaj plastičnih stvari, ki pa niso embalaža. Zato sodijo v črne. Prosim? Kaj to gaš? Zdjetko, mlač. Ko vešali, kupimo. Koga kupimo, pa je recimo v kakšni embalaži zapakirati. Pa vzamemo vešalnike ven. Tista embalaža, vremen embalaža, ne? Ampak ta vešalnik, ta ko se enkrat poloni, ne. Ker ta vešalnik ni embalaža na čemu, ne? Ampak je neki zelje, ki nam koristi, da na njega obvestimo pač in večile. Ja, seveda, vse tako, ne, da ne prebržemo kar tako velike stvari, da slišamo še popravi, zalepi, tako to je, ne? Ok. Tukaj pa je še ena vrsta odpadkov, to so nevarni odpadki, ki nastajajo in po šoli in doma. In tukaj vidimo, da je naslikane različne vrste nevarnih odpadkov. Baterije. Zdravila, ne? Kozmetika različna. Kinetijske igle. Akumulatori. Tu so različne barve, laki, ne? Se pravi, to so odpadki, ki pa vsebujejo še posebej nevarne snovi. In moramo biti o njih še posebej skrbi, da jih ne vržemo kar v neki koš, ali celo najdemo kakšen akumulator, baterije, celo v gozdu. Kakšen grmovje, ne? Se pravi, kaj pa delamo s temi nevarnimi odpadki? Kam dajete ti nevarne odpadke? Ja. Lahko jih podnesete na spletni center, ne? Ja. Ali, zdaj ravno teče akcija, ko kroži takšen zbiralnik, taki zelen kontejner, kroži po Mariboru, vsak dan je na drugi točki. In takrat lahko ta zbiralnik podnesemo vse te nevarne odpadke, ki smo jih čez leto zbirali, ne? Pa lahko tudi v trgovinah imajo časovne za baterije. Tako, v trgovinah imajo takšne škatlice za baterije za zbiranje, lahko samo baterije, ampak samo baterije, ne? Ne druga. Ja? Ok. In tukaj imamo zdaj še, ko
Imate vi tega? Ja. Kdo je to? Dihur. Ja, dihur, pa vedno kako ga ime? Dihur. Dihur, dušma je to. Ja, to je naša maskota, s katero obiskujemo vrtce, mlajše otroke in skušamo pač z duškotom jim približati te stvari, kako je treba ravnati odpadki, da jim duško pokaže in si morda tako bolj zapomnijo. Ne? In duško vam tukaj daje eno sporočilo. Kdo bo prebral sporočilo? No, izvoli. Ja, tis? Ja. Glasno, da bomo vsi slišali. Podaj najprej. Ne najprej, podaj naprej, ne? Na sneh je pomisel ali predmet, ki ga ne potrebuješ več. Ja. Ta misel, ki nam je vse tukaj duško pošilja, je zelo dobra misel, ne? Če bomo mi med sabo delili na smehe, pa lepe misli, lepe besede in pa stvari, ki jih sami več ne rabimo, bomo bolj srečni, bomo bolj zadovoljni, se strinjamo. Ja, če tako nam nekdo polepša dan, če nam pove nekaj lepega, če nam nameni neko besedo ali nekaj smeh, ne? Ok? Tako. Zdaj pa, a ima še to kakšno vprašanje? O tem, kaj smo danes govorili, ali mogoče o odpadkih sploh, kaj danes mogoče nismo povedali, pa vas zanima. Izvolite. Mene pa zanima, kam starši dajo odpadna olja? Po doma cvrejo, jedi in podobno. Ja? Se pravi, to je še ena vrsta odpadka. Po doma pečemo zunajske, pa cvrejo profe. Pa nam zdaj ostane to olje. Kam dajete mi to olje? A veste, kam duša mamice to olje mijejo? Ja, pa pa če uporabljamo mast. Če uporabljate mast, ste tudi neka maščoba ostane, ne? Je res, da se danes zvre veliko manj kot se včasih, ker pač to tudi ne bo zdravo, ne? Ampak ta olja, torej, ne smemo zlivati v umivalnike, stranične školjke, ampak jih zbiramo v teh plastenkah, ko smo recimo spili radensko, ne? Je ne zavržemo, ampak jo ponovno uporabimo z namenom, da bomo zbirali v njej ta olja. In ta olja odnesemo na zbirni center. A ste vsi bliže na kakšnem zbirnem centru? Ja, sigurno. Zbirni center je pri Surovini, tukaj na Teznu. To je vam najbližji, tam je Surovina, ko zbirajo različne vrste papirja in podobno. In tam zraven Surovine je ta zbirni center. To je več kesonov, to je sa ograjo, z avtom se pripeljete in pod neke sone namečete odpadke, ki ste jih pripeljali. Kdo je že bil starši na kakšnem zbirnem centru? Seveda ste bili sigurni. No in na tem zbirnih centrih lahko oddate tudi takšno olje. Ne? Se pravi, ki ga doma zbirate pač v neki embalaži. Ali plastenki, ali ne vem, kakšnem plastičnem vedru ali podobno. Ne? Ja? Kaj se pa dela? Tudi to olje se zbira z namenom. Iz tega olja se dela kaj? Ja, tako. Biodizel, se pravi naravno gorivo za pogon vozil, ne? Ja? Aj sem tu napotila. Še kakšno vprašanje je dovolj zadostilo vašemu vprašanju odgovor, gospod? Ja, ok. Mene je samo zanimalo, če to... Otroci, kaj počnejo? Ali imajo petke škole, pa... Ja, zdaj jim bomo to doma starše povedali, ne? Ja, ja. Še kakšno vprašanje? Poslušamo, kaj, kakšno vprašanje sledi. Ker čas je tudi malo zvuku, ne, čas je tiče plastika, pa plastika vreščine, ne, je res da prezmede, ne, ali lahko ja. Daš samo moja plaža, tudi plastično, ne, to je tudi plaštava prezmede. Ja, vem, to ni... Zato smo zelo dobro razložili.
Ja, to ni redko, da pač ljudje, aha, tukaj je kason za plastiko. Čeprav ima tista embalanža, pa nek plastični izdelek, po videzu, popolnoma enak material, zakaj pa zdaj enkrat tudi med embalažo, eto pa damo postavljati. To pa je zdaj višja zgodba, ne? Vsi proizvajalci, ki pakirajo izdelke v neko embalažo, zato plačajo embalažnino in to plačajo državi. In iz te embalažnine se krije ravnanje z odpadno embalažo in to samo z embalažo, ne za drugo plastiko, ker za tisto ni plačano. Pa zdaj tega mi ne razlagamo, da rečamo, da je to, ampak tu je odzadaj logika, ne? Zakaj se to počne, prosim, da ne bi razlagala. Ravno želela jaz vedeti. Ali samo to reciklirate potem, ko embalažno plastiko? Ne, treba je še nekaj. Seveda. Vsi odpadki, ki jih zberemo v črnih zabojnikih, to so ostali odpadki. In bilo teda je plastika, je kovine in večkrat tudi embalaža. Skratka, vsi ti odpadki gredo, ko se zberejo smetiščari, najprej reciklirate. Obvezno je to. Nekako ne sme to nekam na uničenje, na sežik, na odlaganje, če vi pred tem, ki se izvedali sortiranje. In na sortiranju, in pa Mariboru imamo tudi sortirnico od lanskega leta, in na tem sortiranju se pa potem sortira plastika, embalaža, kovine, veliko vrst odpadkov, skratka, les, ne? In potem rezultat seveda tega sortiranja je vrsta reciklažnih materialov. In embalaža, in plastika, in kovine, ne, ki ima pa potem vsake prvko. Embalaža gre spet tem družbam, ki ravnajo s embalažo izvira embalažnine, plastika, papir, kovine, pa gre predelovalce, se s tem ukvarjajo. Najprej spočinja je to odpadno embalažo plastično. Na odpadno krat, ne se gre, ali pa potem tega ne bo Sežigalnica. Ja, v Dunaju, na Dunaju imajo, v sredi Dunaja, sežigalnica. To je sežigalnica, ki ima tudi zelo zanimivo arhitekturo, da je v bistvu kar en, bom rekla, lahko, kompetitivitev pa, nekaj okolja. Tam imajo seveda strogo nastavljene meritve, da to občani lahko spremljajo v vsakem trenutku, torej kaj se spušča v okolje in tam poteka sežig v različnih vrstnih odpadkov. Zdaj tudi mi recimo, ampak mi zdaj odpadke zbiramo, mi poskrbimo za sortiranje. Potem, ko gre to dalje v predelavo, mi več s tem nimamo nič, mi smo to predali, bodi si v predelavo, bodi si v uničenje, uničenje je pa lahko ali odlaganje ali si že. Ampak to pa potem počnejo že družbe, ki se pač s tem ukvarjajo, ne? Z uničevanjem, z vsem. S tem, da to je ena od dobrih praks, ne, Avstrijcev, druga pa je tudi, da če je korektno ločeno, to ni odpadek, je surovina. In se drugače tretira, to pomeni, če ti korektno vse zložiš in zlagaš, potem za to dobiš denar. Ti se odšteje od vaše uporabe, ne? Torej, finančnega vložka, ki ga vi porabite za to, da se to ločiš. Zdaj bom pa še nekaj povedala na tem mestu, da ste me zdaj s tem izvali. Zdaj pa ljudje potem govorijo, aha, zdaj pa mi s nami že vse ločujemo, mislim, in zdaj še mi to mi plačujemo, ker moramo že ločevati. Zdaj pa si moramo biti na jasnem, kaj pa vi vse plačujete? Zato, da vi ločujete v štiri različne posode, seveda še ni zadeva rešena. Za vse te posode morajo naša vozila, naši delovci priti, da to prevzamejo. Treba je, da to prevzamejo, odpeljejo na prava mesta. Se pravi, tu je strošek dela, ki je načeloma med vsemi stroški najvišji, ne? In zdaj seveda ta strošek dela je zdaj višji, kot prej, ko je bilo to v eni kanti in smo mi enkrat na deli bližnji, v ena lokacija, zdaj pa vidimo na eno lokacijo, tudi več na tem deli, ne? Drugo, te surovine, res je, včasih smo dobili za to papirja 100 evrov. Danes, trenutno, ne dobimo nič, ker se ta trg
teh reciklatov zelo spreminja. Trenutno je nasičen z nekaterimi reciklati in seveda, ker je ponudba takšna, povpraševanja ni, ne dobimo za to nič. Zato je embalažo, ki jo zbiramo, se pravi v rumeni za bojilnice, res je, mi imamo strošek, da to poberemo, zato ne dobimo mi nič. Se pravi, ne rabimo nič plačati, tako plačamo recimo za ostale odpadke, po sortiranju, tisto, kaj je preostali, to plačaš. In to ni poceni, se pravi, to uničenje ali sežnika, ki je odlagano, ne? Se pravi, za embalažo pač, hvala Bogu, ne rabimo nič plačati, znamo za ston. Za ston nam ta odpadek prevzame, ne? Tako da ni vse tak, da pa mi zdaj na tem smo služimo in še zdaj podobčamo. Ne. Delež, finančni delež, vedno je finančni delež, torej kdo v tej zgodbi kaj naredi, torej to delo je pač treba plačilo ustrezno, tržno vrednost, to se vse mi v bistvu ne, ampak naprej pa verjetno nimate te koncesije, da bi to predelovali, ker če bi v družbi bili, torej tu zadaj so potem tisti, ki pa iz tega v bistvu dobijo finančno. Ko imamo mi sortirnico, okay. No vidite nekaj, mislim, malo ne dobimo, ampak mi smo morali prej vse iz črne kakve smo odgledali. In to je nam vreda, ja, dobro, tam je sortiranje in mi smo pazili, da je to sortiranje masno plačevanje. Zato, ker mora dati vsaka družba, ki izbira odpadke, obvezno na sortiranje. Sortiranje slive tudi, no, tiste, ki so, seveda to s pridom izkoristijo. Oni morajo to dati, se mora opraviti. Zato smo prišli pač na svojo zgodbo, da so te cene šle do nebo. Da je zdaj tudi sortirnica v Mariboru, ta sortirnica je sicer še v postopnem obratovanju na enoletnem, tako da zdaj še ni tisti pravi učinkov, ker se v bistvu še stroji na odpadni zvoni zelo različni. Danes so takšni, kot se takšni sestava, ne? Seveda to morajo ti stroji vse pravilno zaznavati. Zato je to zdaj enoletno, da se to vse tudi sluša eno drugo, ne? Tako da zdaj še ni tistih pravih učinkov te sortirnice. Ja, saj trenutno nismo v plusu, ne? Trenutno niti nismo v plusu, ne? Ja, izvolite. Aha, ko kavi kuhamo, prej smo rekli, ko kuhamo čaj. Damo te čajne vrečke kam? Ja. In prav tako pri kavici to vsebino damo med. Ali na kupost, ali v reakciji. Prosti malo še, kaj se nekaj zanima, so vprašanja, ki so za vse pomembna, ne? Ja, gledaj, kaj vse poznamo. Hvala Bogu, vsak odpadek izdeva se skušati uporabiti, ne? Ampak če ga pač ne bomo uporabiti, damo na pravo mesto, ne? Še kaj? Drugo je, ko je stiropor, kot je embalaža, ne? Ko kupimo recimo korenčke, gore na stiropor, ima tam se dve embalaže. Ko pa mi kupimo v trgovini, klasične krožnike, stiropodne krožnike, to pa nije embalaža, to pa nije ostale odpadke. In tudi te stiropodni, klasični krožnikov, klasični žlič, tudi to je v fazi, da se ukine. Se pravi, vse ti krožniki za enkratno stiropodnije, zakaj ne vzamemo za stol? Na zbirnem centru za barve plačate.
baterije, akumulatorje, zdravila, potrebna voda, če je zračna. Ampak, prej sem omenila, ravno zdaj je doma Mariboru akcija, ne? In ta akcija je dvakrat na leto, spomladi in jeseni. Za takšnim zelenim kontejnerjem, za zbiranje nevarnih odpadkov. In mi se selimo, v Mariboru smo približno na 40 punktih. Vsak dan na ene, to traje približno 2 meseca, da pač vidimo. In tam pa lahko date vse nevarne brez plačka. Tudi barve, tudi akumulatorje, skratka vse. Se tam da brez plačka. Tisto je akcija brez plačnega prosima. Na naši spletni strani, oziroma tisti, ki živijo v hiša, imajo na položnicah, ko je ta akcija v teku, na hrbtni strani položnice vedno urnik. Kje kdaj stojimo? Tisti, ki živijo v bloki, pa dobijo to na obrazno desko. Bloke, ne? In tudi na naši spletni strani je zmeraj v času akcije, vse čas akcije ta urnik, kje kdaj stojimo. Stojimo pa po navadi pred trgovino, pred pošto, v enih frekventnih lokacijah. Tako da je, in tam je vse brez plačka. Tako da lahko vsak izkoristi. Prosim? Glede, v ostalih manjših občinah je enkrat na leto, ne? Tu je dvakrat, ker jaz sem prepričana, da ti nevarni odpadki pa tako skupaj ostajajo, zdaj to vsak mesec možete to oddajati, ne? In da ni problem, jaz sem doma skranil nekaj par mesecev, potem si je zgradila v neki vrečki, ne? Prosim? Ampak dobro, vse tega ne delaš vsak mesec. To delaš mogoče, ne? Nekaj na leto. Kalkulirano v ceno, ki jo manj boljša ni pačujemo. Sporožno. Cena je kalkulirano. Pa tudi ne več tako, kot je včasih. Tudi ne več tako, kot je včasih. Ampak treba je zdaj pač vedeti. Mi moramo za vsote nevarne odpadke. Masno odpadke. To bi vse misliš, ne? Razumem. Najboljše bi bilo. Ok. Ampak zdaj, če bi tako vsak razmišljal, potem bi vsak ne dal če dobro vse. Ne govorimo za čez okno, pa govorimo na splošno, ja. Razumljala ni, da se vi vmes v zgodbi. Ja, razumljala. Ne državo in na uporabniki. To je jasno, ampak vse eno, če uporabniki nek pritisk izvajamo na državo in hkrati tudi vi, potem pridemo do tega procesa in njemskega premika. Ampak treba je nekaj prejemljivo, kaj je nekaj. To za vas in za nas. Za vas izpolnite podjetje, ki mora skrbeti za učevanje, je to tudi nagrajeva, ker se podjetje pač tako zaravna. In zato imajo nas veliko več smeha, kot ga imamo mi. Ker tako pravite, jaz nič od tega nimam, pa držam se to. Zato, ker je pač bilo tam, ja pač bilo te morpeljejo, pač v gozu peljejo, ne? Gledaj, zato pa moraš biti nabrali. Moram reči sledeča, da imamo ti zbirne cvetke, zelo znanje tam na središki, za zbirne cvetke, zelo pa je nekaj gozu in nekaj rodne, da ljudje peljejo pralni stroj mimo centra, to smo pa že videli, ki ga lahko brez plačno damo da. Ampak on pelje mimo in da pelje nam dobro. Mislim, pa ki je zdaj tu logika? Zato, ker so ne informira. Jaz mislim, da to niso informacije, ne krožijo. In danes bojo ti otroci doma vsi povedali, da smo se o tem pogovarjali, da lahko pravi stroj pripeljete na snago, brez da, zato morate plačati. Na zbirni centri, ne na snago. Tudi če ni, ga oni predelajo. Ja, super. Ampak vsi od tega smo se nekaj zapomnili. Blazo, zdaj še tudi vprašanje, ampak tudi vsi od tistvo od tega. Jaz sem zelo presenečena, da se bomo vedeli, da ste ozaveščeni, ne? Ampak zdaj bo še še kakšna informacija doma s tvojim vzračem. Kako je treba, ne? Zdaj, no? Ok, si mislim, da je nekaj. Zdaj, no? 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 Zdaj,
še nisem rekla naprej.